Hvala lepa, ker ste prišli. Dobrodošli v dvorani Golovec v Celju. Ta večer, kot v pravljici lepo je. Projevano vse čas. Lučke spet gorijo, srci za se nas. Najsrečne Božič bo za vse ljudi sveta. Thank you.
Dame in gospodje, dragi prijatelji, to so bili Marjančini prijatelji, Tereza Kesovija, Zorica Fingošt, Klaudija Greiner, otroci družine Breznik in Carmen Plazar in naši Štajerskih 7.